Čau svima, koliko vas ima? Ojla, evo mi dva spet nekaj novega, tokrat pa nekaj bolj inovativnega. Ja, upam, da bomo edino v tem. Najni videi bojo pa zdaj malo drugačni. Za začetek bomo snemala z znanimi osebami. Slovenskimi? Ja, iz najnega šova, iz še drugih šovov, tak da. Najprej ljubezen po domače. Z nami je za prvič najstarejši član druge sezone, legenda šova Ljubezen po domače, Milan Medved Medo. Pridi. Evo ga. Milan, kako si? Hvala. Kako se bomo zmenila? Kaj boš prašal, ti bojo? Živjo. Evo, mi dva smo zbrala tebe. Super, ker si najstarejši, legenda šova. Super, super. Zvezda šova. Najstarejši, a najlažji po duši, ne? Ja. Neč, bom pa kar začnimo, ne? Ja, kar. Veš, kaj me zanima? Reci mi, kako se imaš, kaj počneš po koncu šova. Zdaj po koncu šova. Tako pred šovom skoraj, enako. Nič ni se spremenilo. Nisem našel neke ljubezni, ki bi z mano jahala in živimo naprej. Super. Zdaj me pa zanima, če bi kaj spremenil, recimo zdaj, ko si ti, ko je bila naša oddaja, si se gledal, si se videl, ne? Si videl, kak je oddaja bila prikazana. Je kaj takega, ko bi ti spremenil, ko si si sam rekel, to pa bi jaz mogel tako narediti, ali pa to pa nisem prav rekel, ali pa če bi še enkrat imel možnost, bi spremenil? Mislim, da jaz, kaj sem gledal oddajo, sem bil bolj površen tu, ker jaz malo tega gledam, ampak ne bi spremenil nič. Ne vem, mene je kar bilo, da sem jaz bil nikov, žalo ni ga prizadel in tudi se mi zdi, da so bili do mene vsi korektni in da se vse izteklo brez problemov. Se pravi, ti bi vse všeč in bi se še enkrat prijavil. Jo, prijavil bi se... Če pa še moj še, ne? Pa bi jahala. Ja, pogoj je, da joha, ne, mislim, kar je, jaz imamo... Vidiš, ti se eno napako naredil. Ti bi mogel mozirski gaj, ki bi spoznal ven dan, ko je na sobo pripelat. Ja. In tista, ki me zna jahat, odmah dol. Ja. Pa sprobati, jo. Ja, imel sem jaz tam prijateljce sosedo, ki mi konja bila posodila, ki čez ograje smo se pogovarjali, prišla pol, pa smo imel velike probleme zaradi nje, ko sem bil na izleti. Velike probleme so bili zaradi nje. Pa prišla k mene, pa rekla mi, jaz bi ti koja posodila. Ampak, jaz se nisem zmi, za mene... Tako je to všeč? Ne, to mi ni bilo všeč, da je pokazala ljubosumnost, ne bi rekla, da je ljubosumna. To pa ne prenese ljubosumnosti, ne prenese. Ne. Niti malo? Ne, niti malo. To pomeni, da... Ne, ljubosumnosti ni, ker... Zaupanje? Zaupanje, moreš zaupati, zaupanje zgubiš, je gotovo, ne, je fertik. Če ni zaupanje ali nič? To je pol je brez, nima smisla, da je ova, to se pol, samo vleče, ampak hitro kon. Se zaključi zadeva, ne. Se strinja. Ne, moreš ti njo spoštovati in ceniti, on tebe spoštovati in zaupanje, ne. In ljubosumnost nič, ne verjamem jaz tebe, da si ti me rekla tako in ne moreš lagati, ne, ker če je ljubosumnost, nastane samo, če je grobo laži vmes, ne. Lagati pa ne smeš, ne. In kako se zlažeš? Daj mi rec. Konec. Ko sva sem prišla, nisem nobena ženska nekjer videl. Zdaj, a jo dobro skrivaš ali nekaj drugega? Čuj, zdaj, ko se ni pojavila, prišli so, ampak tudi, mogoče s njaz kazim, ne vem, zahtevno je nekaj. Tudi jaz sem sposoben, ker prenašam okolj pa to, kar jasnim glasno odslovim. Take ne rabim. Ker bom jaz nekonja štriglal, pa je sedlal, pa vse. Zahteven, Milan. Ne, zahtevnost, ne. To je stvar dogovora in se ve, za kaj se gre, ne. Vsak je mora vse... Pač imaš jasne cilje, kaj želiš od ženske in to je to. In take ni bilo. Ne. Kaj pa, če ti jo poštar prinesu, pa te ni bilo dovolj? Ja, pa, tega, samo tega tudi poštar že kar odnesel, bolj, ga bom imeti veliko torbo. Da je odnesel, če je prinesel. Ne, mislim... Milan. Nema... Ja. Jaz sem ženska, ne? Ja. Ženske ne moramo mimo tega, da ne bi nekaj vprašale pikantnega, ne? Ja. Mene zanima roža, ne? Z rožo sta vidva, kar se nekako shaklala, ne? Se bi lahko videl z njo?
Ni problema. Bi se lahko videli. No, Krona je kar malo. Nikomu nič zamero, nič. Jaz sem tudi rekel, da smo srečali, ampak bomo se to lahko še bolj se me vprašali, pa se pogovorimo naprej, kaj sem smel v glavi, kaj sem obljubil, ampak jaz še zmeraj, kaj sem obljubil, sem to izpeljal. Nisem pa jih mogel skup dobiti, enostavno. Tu se pa strinjam. To pa bo ta mogoče, vi je dva pomagala, pa mu vsi ni trije. Problema. Jaz imam, ko sem imel, imam lokacijo, ki smo imeli, se nekaj se pri meni dobimo, imam tudi super lokacijo, ampak mogoče bo zdaj ta serija, ko bo zdaj to konec, pa bomo mogoče se leto znašli. Ja, to je res. Ampak samo, da ne skrenemo s poti, prosim. Samo neki, ja. Torej, z Rožo, ja. Bi lahko vidva klapala skup kot par, ali ne? Ker ona, mislim, ne, da bi ne, to, kar ne. Malo. Mija smo lahko, ona je super ženska, lahko smo Mija super prijatelja, ampak bi Mija, ne bi šlo, energije se ne ujema in Mija, je ona dominantna, jaz pa se ne podcenjujem tu, ne. Okej, hvala. E, kaj ne rečem, zbral si Jano ja. In se pač ne išlo, ja. Če bi mu možnost, a bi zbral kjero druga. Ti je žal, da se odločil za ono? Ne, ni mi žal, ker jaz sem imel, ni mi žal enostavno, nisem videl potencijalne kandidatke, ki bi z mano jahala. Tako da takrat je prišla, ja. Oprosti, meni se je pa zdelo za minimalni trenutek tisti, ko sem gledala, da mogoče bi pa lahko ti za Sonjo. Je kaj takega bilo, da te je mogoče pol med Ano pa Sonjo si malo premišljeval. Tam je bilo, mislim, za Sonjo... Malo te je zmedla, te ni? Je bilo kar težko, ampak sem jaz ocenil, da to težko, da... Težko, da bi ona... Ne vem še danes, ne vem točnega odgovora, kaj bi rekel, kaj je bilo, ne. Ampak je to tak, ne, ker ona je tak daleč, ne. Težko, da mora pa tista, ki bi bila pri mene, se mora k mene priseliti, ker drugače jaz se moram konjev nekam pelati, nekam iti z njimi, ne. In... Pol, in ona kes, ni bila pripravljena. Ne, nismo tu tako daleč prišla, nisem preselila. Ker jaz nimam nikog, ker sem sam, ne, zato. Sicer je nečak pri mene, ampak na njega ne morem računati. On je sam tudi in lahko jutri zgodi, da od peketa, ne, spakira v avto in tako. Službo zdaj hodi. Ni več delal, obrt smo zaprla, več nimamo DO-ja in on lahko spakira svoje stvari, pa se preseli prijateljce ali znanke, ljubice ali kaj zdaj kam. Ne veš, star je 33 let in ne možeš pričakovati, da bo zdaj on strica gledal doma, ne. Jasne. In da bo potem dva sama, ne, se bo to tudi malo smešno, ne, taki fant, ne. Ja, da bi zdaj... Probiš bolj ti tako energično, in moj mora biti, da prije do mene, ne, pa da bi jahala, ne. Mogoče bi drugače bilo pa, za njega. Drugače, Meri. Ja, pa bi pa jo želo posudil. Kaj pa na Meri probiš? Drugače pa, jaz to lahko... Se odločim lahko, prodam in se odselim in grem. Ali tudi to me naredi? Tudi. E kaj, sam ti ne moš brez konjo? Ja, brez konjo bi težko. Samo da prodam. Ne pri moško samo odpresileš, boš na morje, sam čez dole konj ne plavati. Pri... Je pa tako, da kupca ne bi dobil zdaj za moje hiše. Nekaj. Mogoče pa si se mogoče... znala oseba. Si... Ja, edino če bi cigo ne kupili. Tisti imajo denar. Povej mi ti reči. Tisti imajo denar. Zdaj te prepoznajo, verjetno vse posod, ko se ki pojaviš, ne, ti gre to na živce, te moti? Ne. Da se nekaj pojaviš, pa te gleda? Jo, pa me reče, pa ste vi toti, pa ste vi, da... jaz rečem jo. Kar, meni svemo kar ponosim, ja sem toti, kaj. Ja pa pravi, super si bil, oh hvala, da si me tako cenil, pa da si me pohvalil. No, da. In se vsakemu zahvalim. On je pa tako tiho velik, ki me je težko tu prenaša. Jaz vsakemu res, na vsakemu zadnjič sem bil, mi je tudi pravo me gledal in rekel, pa kaj se bil, da ne mojem povedal, kje je bilo to, je pa bilo v mesnici pri Fingoštu, ko sem kupoval meso, pa ste vi toti, jaz sem, no, jo, pa vi ste bili dobri, jaz sem rekel, super, hvala. Ja, ne, sej, pa hvala vsakrat sliši, ne, kaj pa recimo, se tudi najde kakšen tak, da mu nis bil šič, a te mote, da te neki kritizira, pa kar ne, koli. Mene sploh ne moti nobena zadeva v življenju. Čuj, za vse še Bog ni, kako bi te bilo zdaj tu, po Slovenije za mene bilo, kako. Ampak, jaz sem tudi novinarno povedal, tudi pisal do novica, da meni ni žal in da po mene špuka po Slovenije, ker sem ono izbral za na izlet. Zdaj, ki zakaj, jaz rekel, če pa tak so izjave bile, ne. Ampak meni ni bilo žal, meni jaz sem se tako odločil in
odločite moja. Če meni, če meni odgovarja, pa se jaz odločim, moram tistemu, ki je zraven odgovarjati, in celi vesolni Sloveniji, pa celo vesolnemu svetu, ker sem se odločil za sebe. Tako. Vsaka čast. Kaj pa kamere? So ti bile kaj omotične, tako motili? A te kaj skaj omotičen po telenovanje kamerce? Ne, mislim res. Ja, vi imate manjšo kamero. Ampak jaz sem zdaj navajen na prave kamere, pa na dron, ne pa to. Te te ni motilo, mislim, ti ni bilo to problem. Nič, nič. Mene so videli, takoj so vedeli vedrana, ki je bila res, vse, tako je videli, da sem jaz bil sproščen, mene sploh ni. Nobena zadeva v pat polozaj postavila nekak, da je me v zadrego spravila. Ni. Kako pa, kdo pa te je bistvo navdušil, da si se sploh prijavil, si gledal prvo sezono? Ja pa ne, nisem sploh vedel, zakaj se gre, ko so prišli k meni. A, so to jaz, in je mene to en prijatelj Voga me prijavil. Pa pride k meni, pa se smejal, pa so prišli trikrat k meni, pa se kar smejal. Pa so prišli, pa se jaz, pa so me pričali, sve pa dobro, vse, meni je tako vseeno. Ne. In sem imel skarjega, sem rekel, vse tako, da še ni rodila, ki je mene imela, ne. Kjera bo te prišla kidat, pa štrigla tako je, ne. A ne ono bedno, mislim, kjer dela, če je sotiram, kako štrigla. Možno, da se bo... Pobiti mojo, ej, vse dela, ne, vse dela. Možno, da se, možno, da bo prišla, pa bo... Mene štrigla, ko je naštrigla, vse dela. Pol je še Milan vedno v iskanju, zdaj si imel še eno sezono, ker druga... Ne, lahko, da se kjera pojavi, ki samo... Ona Tamara je malo mlajša, ne, da čas, pa ti si mlajši, ne. No, prej smo te Mary omenila, si malo preslišal, kaj pa ona? Ona bi bila tako za tebe, se mi zdi. Mary od Jožeta, samo te Joželovi. Gremi jaz nekaj iskat, ker ima že Milan suho v grlu. No, kaj praviš, veš, kjero misli? Vem, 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 Mary, vem, Mary, vem, vem, vem. Ne vem, ne vem. Ne? Ne vem. Evo Milan, da boš uvažel. Kroga štaka, živita se rada na fešte. Po moja bi tudi ahala. No, vidva, ker spiva. Ti sem dobil, ne mora se nikoli odpovedati, če dobiš, ne. Moraš o Bogu, jaz sem obogljiv. Jaz se obogam, kaj mi rečejo. Daj mi reče neki. Ma, te sme pa čist moto. Sem obogljiv. Meri, veš kak je Meri, ker smo pri Meri bili, ne? Reci, ja. Mija se tu v mišljenju pa v tem razhajamo. Smo se mi v Kamniki pogovarjali z njo, ampak Mija smo bila, bi rekel vsaka, nama so mišljenja in mama razpotja. No, sam vizualno te pa je všič, ne? Kaj te vidim. Jo, vizualno, ampak drugače, ne gledam jaz samo vizualno, ne? Mislim, se, ne? Ne, gled, zdaj smo toliko stari, ne, da... Mora tako biti, ko smo bili 20 let stari, smo rekli, saj bo, danes pa mora tako, približno biti, ne. Ker imamo vsi že vsako svojo zasebno zgrajeno. No, samo mislim, da tista, ko bi recimo bila s tabo, bi lahko bila kar ponosna, ker recimo glede na to, da si ti sam, to pomeni, da za vse skrbiš sam. Sam si čistiš, sam si pereš, sam si kuhaš. 19 let se že sam kuham, in... sam pucam, sam čistim, sam perem in mislim, da ga ni... tu blizu, blizu, ki mene grajal, ki me kritiziral, poznajo me vsi. In tu, če prideš... Bi se mogo privaditi na to, da bi ženska prevzela to ta upravila? Ne, jo, kak z lesenom bi jaz to prepustil. Verjamem, ja. Verjamem, bo bi lahko šel na lepir komod. Še ponosen bi bil in bi pa mu tudi, če bi bilo tako pomagal, ne se. Aha. Ne, niti je tako. Pa ponovač bilo tudi. Ne bo tukaj dolg čas, ne? Bolj nerodno, ja, zdaj to ti tako šali, zdaj praviš nekaj, da se mlad, ne, ampak tudi tu se ne zapustimo mi hitro. Ja, sam bo že skor malo, ojo. Veš, kaj je, veš, kaj je, sam se zbudi, sam greš spat in sam se zbudiš. Po dnevi ni problem, jaz sem fluktacijo ljudi ogromno, ampak zvečer si pa sam, ne. Sam veš, kaj pa uredi? Niti televizije ne prižgem. Maš pa vso dejo z vase, ne? Celo pojsto. Maš pa vso dejo z vase. Ja. Če ne te pa zibe. Ja. No, zdaj pa lahko počasi, da nekaj vam vrat, ne? Še nekaj boš za vseeno ene oboževalce in tako naprej boš sam še en ljubezenski nasledal, ko smo starejši, ko si izkušen, kaj svetuješ vsem, ki si želijo najti ljubezen, pa jo ne. Kaj bi ti svetoval? Ja, tam ni mnote. Ta, veš kaj? Če hočeš, če najdeš, pa da obdržiš, zmeraj moreš, nikoli ne smeš lagati, ljubosumnost apsolutno odpade in moreš zmeraj ceniti in spoštovati ga. Ceniti in spoštovati. Ne? Če ga ceniš in spoštuješ, to gre, ker veš, bolj ga tudi on ve, da ga imaš rad.
Ne? Se strinjam. Ja, prvo pa ljubosumnost in laž pa mora iti mimo. To pa, samo sem enkrat življenju zlažeš in sem zaključil. Si na stranskem tiru in hvala lepo na svidenje. Super, Milan. Super, no? Milan. Zdaj ti bom pa sam rekel še, hvala za sodelovanje. Dobro se meta in uspešno naprej intervjuj. Hvala, enako. Uspeh, vama bom pomagal. Hvala. Vama bom pomagal, tako se ti vlu. Upam, da vam je bilo všeč. Z nami je bil Milan Medved. Ja. Sedaj pa moramo imeti na kakšno pivo. Tako. Se hmalo vidimo in slišimo. Čau.